trdožitni kaki Jero sorta, to je 5. januara 2021 smo opustili nekaj plodov kaki Jero, to je trdožitni kaki na drevesu, da ga sprobamo in naš Klemen je pri njemu in ga bo poskusil otrgati. To je trdožitni kaki sorta Jero in Klemen ga je, ga uživa. Sedaj smo 5. januara 2021, tako da je tudi tak kaki, ki je ostal na drevesu za poskus, sedaj dober za jest. Naš Klemen ga uživa, ga je. Tako izgleda kaki na drevesi. In kak se ti zdi kaki? Fino je. Je fine, sladki? Ja. No, vidiš, kaki, ga, kaki sedaj uživa naš Klemen. In mu je kar dober za jesti.